V imenu Boga Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Biblično vodilo za teden, ki je pred nami, pravi: Jezus Kristus je uničil smrt in osvetlil življenje in nesmrtnost po evangeliju. Veren pisec psalma zapiše: K tebi, Gospod, se zatekam, naj ne bom osramočen na veke. Po svoji pravičnosti me reši in osvobodi. Nagni k meni svoje uho in me odreši. Bodi mi utrjena skala, kateri lahko vedno pridem. Odločil si, da me boš odrešil, zakaj ti si moja skala in moja trdnjava. Priznajmo in obžalujmo svoje grehe, molimo. Gospod naš Bog, ti vidiš našo nemoč, ki se kaže v mnogih stvareh. Vidiš našo nesposobnost, da bi se izogibali temu, da več ne bi delali napak, da bi prenehali grešiti. Zato vse to zdaj priznavamo. Odpusti nam vse, kar je napačno in grešno. Podari nam pogum, da bomo lahko začeli na novo. Zaupamo v tvojo milost, ki je v Jezusu Kristusu, in te prosimo, Gospod, usmili se nas. Amen. To je beseda milosti vsem, ki zaupajo vanj. Gospod vaš Bog je milostljiv in usmiljen in ne bo obrnil svojega obličja od vas, če se povrnete k njemu. Zato naj bo slava Bogu na višava. Molimo. Dobri Bog, srečni smo, da smemo biti zbrani v tvoji hiši molitve in miru. Tu smo deležni tvojega odpuščanja in miru, tu nas po tvoji besedi učiš in blagoslavljaš. Za vse to prinašamo pred tebe našo zahvalo. Pred tvoje obličje pa prinašamo tudi našo prošnjo. To je prošnja za nas tu zbrane, za naše drage, katerih ni med nami, in to je prošnja za drugi ljudi, ki so nam blizu. Vsi naj bomo deležni tvoje pomoči, tvojega miru, tvoje ljubezni, tako da bo veselje med nami pomnoženo, trpljenje olajšano, žalost deljena, osamljenost odpravljena. Tvoje ljudstvo naš Bog prosi, tvoja volja naj se zgodi. Amen. Oh, God.
Poslušajmo sedaj, drage sestre in bratje, današnjo oltarsko berilo, katero najdemo zapisano v pismu Efežanom, drugi poglavja od 18. do 22. vrstice sledeče. Kajti po njem imamo oboji dostop k očetu v enem duhu. Potem takem niste več tujci in priseljenci, temveč so državljani svetih in domačini pri Bogu. Sezidani ste na temelju apostolov in prerokov, vogalni kamen pa je sam Kristus Jezus, v katerem se zedinja celotno zgradba, tako da raste v svet tempelj v Gospodu. Vanj se z drugimi tudi vi zidavate za Božje bivališče v duhu. Amen. Blaženi so vsi tisti, ki Božjo besedo poslušajo, nosijo v svojih srcih in po njej tudi živijo. Zdaj pa svojo vero izpovejmo in skupaj molimo apostolsko veroizpoved. Jaz verjem v enega Boga, Oče vsemogočni, stvoritelj nebe in zemlje. Jaz verjem v Jezusa Krista, Sina Božjega, edinorojenega Gospoda našega, ki se je podprl od Duha Svetega, porodil se je z device Marije, trpel je pod Poncijem Pilatom, križan je bil, mrav je in pokopan je. Šel je na peke, na tretji den je z mrtvih stanu, šel je v nebesa, tam sedi na desnici Boga Oče Vsemogočega, od tam pride sodit žive in mrtve. Jaz verjem v svetom duhi, sveto vesolno krščansko cerkev, v občestvo svetih, grejo v odpuščanje, tela vstajenje in žitek veki večen. Amen. Spoštovana zbrana cerkvena skupnost, preden otroci odidejo v nedeljsko šolo, molimo tudi zanje. Nebeški Oče, hvala Ti, da smemo po Jezusu Kristusu prihajati pred Tvoj prestol milosti. In hvala, da je ta pot odprta tudi za naše otroke. Tega jutra te prosimo posebnega blagoslova zanje, da se jih Ti dotakneš po Tvojem svetem duhu, da Ti spregovoriš v njihovih srcih in da se jim Ti daš spoznati kot zatočišče in moč, pomoč v stiskah vedno navzoča. V imenu Jezusa Kristusa. Amen.
od Boga Očeta našega in od Gospoda Jezusa Kristusa. Amen. Poslušajmo sedaj, drage sestre in bratje, Božjo besedo kot osnova za današnjo pridigo iz Lukovega evangelija, 7. poglavja od 11. do 17. vrstice sledeče. Nato je napotil v mesto, ki se imenuje Nain. Z njim so šli njegovi učenci in velika množica. Prav tedaj, ko se je približal mestnim vratom, so nesli ven mrliča, edinega sina matere, ki je bila vdova. Spremljala jo je precej velika množica iz mesta. Ko je Gospod zagledal, se mu je zasmilila in ji je rekel: "Ne jokaj." Pristopil je in se dotaknil nosil. Tisto, ki so nosili, so se ustavili in rekel je: "Mladenič, rečem ti, vstani." Mrtvi se je vzdignil in začel govoriti in Jezus ga je dal njegovi materi. Vse je obšel strah in slavili so Boga ter govorili: "Velik prerok je stal med nami in Bog je obiskal svoje ljudstvo." Ta glas o njem se je razširil po vsej Judeji in vsej okolici. Amen. Drage sestre in bratje v Jezusu Kristusu, kaj je tisto, kar nas najprej nagovori v današnjem odlomku? Vsekakor to, da tisti, ki se obrne na Jezusa, lahko tudi z zagotovostjo pričakuje od njega odgovor. Veliko ljudi se namreč obrača k Jezusu, nimajo pa dovolj potrpežljivosti, čakanje do konca, ali pa ne dovolijo, da bi jim tudi dal odgovor. Zato pa mora biti naše upanje in zaupanje še toliko večje in globlje v njega kot Gospoda, saj Jezus Kristus vedno odgovarja. Res pa je, da nam občasno njegovi odgovori povsem ne ustrezajo. Tudi v tem odlomku se to dobro vidi, da so bili vsi presenečeni. Niso našli prave besede. Mnogo jih je bilo zmedenih. Kdo je tudi v dvomi? A pri vseh je bilo eno. Bog je obiskal svoje ljudstvo. Ljudje, verni in neverni, so se zavedali, da pa to ni pravljica, ampak resničnost. Bog je tukaj, saj le On zmore obujati mrtve. Samo On zmore dejanja novega življenja. Jezus je vedno zraven tistih, ki so ponižani, sirote, osamljeni, žalostni, razočarani, preganjani in izkoriščeni. Stoji poleg njih in za njimi in lahko ne glede na situacijo računajo na njegovo pomoč. Kar lahko in moremo, imamo to možnost, je to. Kar lahko naredimo, da se obrnemo k njemu ali pa drugi molimo za nas tako, da v molitvi mu opišemo svojo ali situacijo drugih. Lahko mu zaupamo svoje srca, svoje vprašanje, kaj nas teži, s čim se ukvarjamo. Da bi pa mu mi zapovedovali, pa ne gre. Ne moremo govoriti: "Mislim, da ne bi smel biti problem, o Bog, če to in to storiš. Saj si ti vendar vsemogočni Bog in zaradi mene bi pa kaj takega res lahko storil." Ali pa enostavno povedano: "O Gospod, ti si vsemogočni, naredi tako zaradi mene, kakor te prosim." Takšne molitve Sveto pismo ne sprejema, saj to ni niti molitev.
Ravno zaradi takšnega človeškega razmišljanja tudi evangelist Luka nadaljuje v svojem odlomku. Saj človek velikokrat namesto tega, da bi Boga slavil in častil, ga raje uporablja za neke namene, za neko korist, ki jo lahko ima od njega. Uporabi ga zato, da bi uslišal nekakšni prošnji, ali pa ga častiš in slaviš tudi takrat, ko prošnja ni bila izpolnjena, kakor si pričakoval. Ali pa so vprašanja ostala brez odgovora. Mislim, da ima naše življenje eno resnično težavo, da ne znamo uskladiti življenje z Bogom. Velikokrat ne zmoremo sprejeti njegove volje in ravno zaradi tega ne znamo priti do dogovora ali sprejemanja drugega človeka. A ko je žal? Že velikokrat prepozno, ko ne moremo več fizično stopiti do našega dragega, ko ni več njegove besede ali stiska dlani. Šele takrat bi želeli vse spremeniti. Takrat so naše misli otožne in srce joče, zakaj nisem prej. Brezizhodnost in tragična usoda je položaja Nainijeve žene. Najlepše prikazujejo pridevniki, uporabljeni v Svetem pismu, kakor tudi v tem odlomku o žalosti in razočaranjih. Nekoga peljejo na pokop mrtvega mladeniča, materinega edinca, ki je torej tudi vdova, ki je že pokopala svojega moža, zdaj pa ljubljenega sina, od katerega bi lahko bila edino zaščitena in opora na stara leta. Pomislimo na zapovedi Svetega pisma, ki jih Bog predpisuje glede usmiljenje ljubezni do sirot in vdov. Veliko je takšnih odlomkov, ki govorijo o posebni skrbi za te in kako se do takih Jezus še posebej nameni in jih nagovarja. Množica somišljenikov, prijateljev, sorodnikov je morda nekoliko lajšala duševne bolečine, a tudi pomagati ni mogle. K večjemu sočustvovali, tolažbe niso mogli ponuditi. Nobeden od teh tamkaj njenemu otroku ni mogel dati oziroma ga vrniti v življenje. Tisti, ki smo svojce že pokopali ali smo morda bili na takem pogrebu, se še kako zaveda, da je tam marsikdo in ne more pomagati, kakor samo to, da poskuša sočustvovati. Pričakovati je, da je življenje te ženske med njenim vsakdanjim življenjem prekril temen oblak žalosti, ki ga mora prenašati sama. Bila je bogoboječa žena, saj je pripadala izraelskemu ljudstvu. Zato je lahko bilo upanje po vstajenju od mrtvih tudi za njo žarek svetlobe. Seveda zaupamo v stajenje. Ako moraš doživeti žalost v sedanjosti, tudi verniku ni lahko. Takrat je snov svetloba zelo majhen. Ni čudnega torej, da Nainijeva žena tako čustveno in bridko joka. Popolnoma je obupana. Ženska je imela to življenjsko situacijo kot del svojega konca življenja. Tistim, ki so že pokopali svojega otroka, ni treba razlagati, kako strašno je to. Težko pa je tudi, ko moraš iti na pogreb staršev, starih staršev, prijatelja. Morda ga med nami ni, ki še ni žaloval, če tudi je mlad. Dejansko čutimo grozo smrti in umiranja,
grenkobo žalosti, izgube ljubljene osebe, ko nas izguba osebno prizadene. Možno je tudi, da vernik čuti, da je breme še vedno težko in bridko joka šele po pogrebu, ko minevajo dnevi, tedni, meseci ali celo leta. Sporočilo zgodbe je zgovorno tudi v tem, da ni laka taka težava, kot le stiska zaradi fizične smrti, temveč vsako stanje, v katerem se Boga boječi človek zaradi sebe ali drugih, zaradi določenih situacij, znajde v brezizhodnih okoliščinah. Koliko jih joka v dobesednem pomenu besede zaradi trdosrčnosti svojih bližnjih, ko bi bilo spreobrnjenje zanesljiva rešitev, pa se nočejo obrniti k Bogu in si le grenijo življenje. Jaz osebno molim in jokam, da bi ljudje prišli nazaj v cerkev, da bi radi prihajali v svoj duhovni dom. Morda bomo šele čez čas spoznali ali videli, da naš otrok ali vnuk začenja že sedaj hoditi po poti izgubljenega sina, da se mu začne uničevati življenje, ker se je vdal skušnjavem sveta. Pa naj bo to alkohol, droge ali kaj drugega, kar danes uničuje življenje mladih. Tudi v duhovnem smislu je res, da lahko nekdo duhovno mrtev. Posledica tega greha je, da je mrtev, ni ga mogoče spremeniti. Če je nekdo duhovno mrtev in so znaki tega v njegovem življenju, ne glede na to, koliko si kdo želi pomagati, tega ne more spremeniti. Pomislimo na vsako situacijo, saj tako postane sporočilo tega odlomka osebno za vse nas, ko se tudi Boga boječ zaradi sebe ali zaradi trpljenja in težav drugih znajde v težki, brezizhodni, nemogoči situaciji. Jezus nas danes želi poučiti o tem, da če človek načrtuje sam in samo za se, ga bo slej, ko prej doletel propad. Saj nam 14. psalm takoj v prvi vrstici pravi, bedak pravi v svojem srcu, ni Boga. To je ravno največji greh človeka, ko svoj življenjski cilj načrtuje brez Boga. In ker načrtuje brez Boga, bo vse izgubljeno. Samo vera nas lahko drži nad gladino vode. Ali ni čudovita njegova ljubezen, da nam zaradi te da še nekaj časa? Da naj uredimo, kar še imamo za urediti. Da naj prosimo odpuščanje od nekoga, s katerim smo v sporu. Da naj morda dvignemo telefon. Da napišem pismo. Da odpustiš tiste grehe, ki jih je naredil nekdo zoper tebe. Da greš na obisk. Poskušajmo vsaj obljubiti, da tega ne bomo več delali. Oziroma prosimo k temu Božjo pomoč. Bog je zaradi vere žene in nove priložnosti, da jima čas, da še uredita, kar morate urediti. Kako smo brali, ko jo je Gospod zagledal, se mu je zasmilila in ji je rekel, ne jokaj. Pristopil je in se dotaknil nosi. Greh je življenje brez Boga. To je tisto, kar nas loči od Boga. Osnovno učenje Jezusa Kristusa je bilo v tem, da se je razdajal za druge. Dal je svoje telo na Golgoti.
Vse to, kar je dobil od očeta, je dal nam. Dal je sam sebe. Dovolil je, da ga pribijejo na križ in zaradi tega se lahko obogati vsak, ki se obrača k njemu. V pravem pomenu duhovnega bogatstva je lahko ravno on tisti, ki nas obogati. On je edini, ki nam lahko da pravo, pristno, novo življenje. Ko se on odloči, je njegova volja sveta. On je tisti, ki pred kom zapira ali odpira ta vrata. On nam lahko daje odrešenje in on rešuje v njega verujoče pred sodbo in pogubljenjem. Življenje brez njega je neumnost in smrt. Živeti z njim pa je kvalitetno življenje. Lahko, da bo kratko, ampak kvalitetno. Življenje, kjer bomo služili v prvi vrsti njemu, si nabirali zaklade za nebeško kraljestvo, ki pa ne propadajo. In zato bomo ravno z njim živeli večno življenje. Amen. Molimo. Vsemogočni Gospod Bog, Tebi se pristaja naša slava in zahvala. Častimo Te, ker Tvoj milostni čas v našem življenju še traja, da še vedno hitiš za nami in nam podarjaš večno življenje. Hvaležni smo Ti, da smo lahko tudi mi del te Tvoje ljubezni. Vsi skupaj pa prosimo, da nam daješ moč za naše krščanstvo, za naše življenje, ko velikokrat obupano hodimo okrog. Išče nov pogled na življenje, pri tem pa pozabimo na darove in ljudi, ki nam jih daješ. Daj pa, da bi tudi naše roke najprej bile blagoslovljene ob dotiku sočloveka. Amen. Drage sestre in bratje v Jezusu Kristusu, vsak dan je čudovit dan za praznovanje čudovitih Božjih del. Danes ni drugače, vendar moramo danes dodati še molitev za vas, ki se spominjate svojega rojstnega dne. Danes je čudovit dan za praznovanje eno najlepših Božjih stvaritev. Čestitamo vsem, ki ste v mesecu septembru praznovali svoj rojstni dan. Vsako zadnjo ali prvo nedeljo v mesecu voščimo vsem, ki ste v preteklem mesecu praznovali svoje rojstvo. Ob današnjem spominu na vaš rojstni dan vam želimo, da bi vaša vera in ljubezen v Boga postali enakomerni in še močnejši in da vas bo Božja ljubezen ohranjala. Kajti piše svetopismo, Gospod, preizkusil si me in me poznaš. Poznaš moje sedenje in moje vstajenje. Oddaleč razumeš moje misli. Opazuješ moje potovanje in moje počivanje. Z vsemi mojimi potmi si seznanjen. Tako prosimo za vse, ki ste v minulem mesecu praznovali svoj rojstni dan v molitvi. Molimo. Nebeški Oče, dragi naš stvarnik, življenje je kakor knjiga, včasih so njene strani žalostne in sive, včasih mavrične in igrive. Naj vaša knjiga same lepe strani obrača, vam za vso dobroto poplača. Naj so vedno na vaših strani knjige življenja zapisani zdravje, ljubezen in sreča. Naj nobena stran ne bo boleča. Bog naj vas čuva in vam bodi svetilka. Od vseh Božjih milijonov popolnih stvaritev je Bog resnično presegel sebe, ko vas je ustvaril.
Vemo, da je Bog ustvaril sonce, toda zagotovo je v vas postavil posebno dozo sonca. Le delček življenja je za temi, ki so danes tukaj zbrani ob spominu na svoje rojstvo. Le delček sanj za nove zmage in vse to, kar je za vami, ostalo bo vedno povsod z vami. Cvetje in toplina naj vas odnaša v svet in odsev Božje ljubezni naj vas vodi v pravi poti, da nikdar ne boste v zmoti. Skupaj z vsemi vami, ki se spominjata življenja preteklega, se danes veselimo. Vse najboljše vam želimo, pa v ljubezni dosti sreče. Želimo vam Božjega blagoslova in miru. Amen. V naši naslednji molitvi pa molimo za vse tiste brate in sestre, ki trpijo pod bremenom bolezni in bolečin. Molimo. Gospod Bog, Ti si zanesljiv v svoji besedi in dober v svojih delih. Podpiraš tiste, ki padajo in vzdiguješ tiste, ki so upognjeni. Očina vseh čakajo na Te in na Tvojo roko tolažbe. Ti znaš prisluhniti molitvi in znaš pomagati tam, kjer človeška roka odpove. Ponižno Te prosimo zaradi Tvoje brezmejne milosti. Z njo poglej v življenja bolnih in trpečih ljudi. Tolaži jih s Tvojo milostjo in ne zakrij pred njimi Tvojega ljubečega očetovskega srca. Daj jim moč in vero, da bodo zmogli prenašati bolezen s potrpežljivostjo. Gospodu, smili se nas in vse tistih, vsega zdravstvenega osebja, vse, ki se trudijo za pomoč bolnikom. Tvoja roka in blagoslov naj bo nad njihovim delom. Ti znaš pomagati tam, kjer človeško zanje odpoveduje in znaš reševati, kjer mi ne moremo. Gospod, mi Te ponižno prosimo, naj se zgodi Tvoja volja. Amen. Molimo še iz Črnalavec za sina Helmuta, hčerko Elo, za vnuke in pravnuke, ter za brata Rudija, ki se spominjajo mame, tašča, babica, prababica in sestre Vratarič Ivanke. Spominjajo se še očeta Kalmona. Molimo še iz Nemčevec za Breznjeh Aranko, ki se spominja moža Ludvika ob prvi obletnici njegove smrti. Spominja se še staršev Andrej Štefana in Helene. Molimo. Večni Bog, nad vsakim življenjem stoji Tvoja neminljiva volja, da je človek prah in da se v prah tudi povrne. Mnogi naši dragi so postali ali postajajo prah, toda mi ostajamo z njim povezani, kajti bili so del našega življenja in mi njihovega. Po Jezusu si nam rekel, da je pri tebi mnogo bivališč in da so ta bivališča pripravljena za tvoje ljudstvo.
naj v teh bivališčih pri tebi v večnosti svoje mesto še naprej imajo dragi pokojniki, katerih se njihovi dragi spominjajo, ter vsi naši ostali dragi, katerih življenjska pot se je že iztekla. Nas pa ukrepi s tvojim duhom resnice in moči, da bomo žalost spremenili v hvaležnost in plemenit spomin. Praznino pa, ki je ostala na domovih in v srcih, naj zapolni volja do življenja ter tvoja Božja in naša človeška ljubezen. Prosimo, naš Bog, na odvrni tvojega obličja od nas in od naše prošnje. Amen. Pri koncu našega bogoslužbe pa ostanimo in skupaj molimo Gospodove molitev ali Oče naš. Oče naš, ki si v nebese, posveti se ime Tvoje, pridi k nam kraljestvo Tvoje, bodi volja Tvoja, kak v nebesi, tako na zemlji. Kriva našega vsakdanešnjega, daj nam ga gnes. In odpusti nam dolge naše, kak tudi mi odpuščamo dolžnikom našim. In ne vpelaj nas v skušavanje, nego slobodi nas od hudoga, ar je Tvoje kraljestvo, zmožnost in dika na vse veke. Amen. Božje ljudstvo, sprejmite še Božji blagoslov. Blagoslovi nas, Bog, in obvaruj nas. Razjasni, Bog, svoje obličje nad nami in se nas usmili. Obrni, Bog, svoje obličje k nam milostno in daj nam svoj mir. Amen.